Slovenija zmagovalec letošnjih volitev, gospod Zoran Janković, predsednik Poslovne Slovenije. Zadovoljni, presenečeni. Jaz sem ponosen na to, kar smo spremljali v sedmih tednih, da bi zmagovala izvrstni ekipi, ki je bila pred mano in v meni. In malo štivna ekipa, ampak izjemno učinkovita. Predvsem pa hvala državljanke, državljanom za tak rezultat. Očitno je to, kar sem že pred volitvijo imenil, da hoče drugače Slovenijo. Slovenija, ki bo gospodarsko uspešna, konkurenčna v svetu, ki bo solidarna, socialna, v javnem šolstvu, v javnem zdravstvu. Slovenija, ki bo demokratična, ki bo spoštovala pravosodje brez komentarjev in končno tudi Slovenijo, ker bo medsebojno sodelovanje in pa vrnili bomo na smehe na glas ljudi. Torej, hvala vsem skupaj za to zaupanje. To je zame izjemno visoka odgovornost, tudi za moje sodelavce. Ampak, če znamo, kje znamo trdo delati. Pravzaprav ste začeli iz nič, bi rekli, ne? Kot ste sami dejali nekaj tedna nazaj. Kako so vam odjeti shod, vse čas kazali, da ste na drugem mestu, sedaj pa ta obrat. Kje se zgodilo? No, začeli smo iz nič s kampanjo, predvsem pa ne iz nič z načinom dela. Mi smo to svoje delo pokazali že v Mercatorju, je bila ekipa ne, najboljši sosed, mesto občin, najlepše mesto. Tudi ta ekipa ne, je ustvarila te pogoje za najboljšo državo na svetu. Mogoče naša prednost zaznamuje samo v programu in v svojem delu, v tisto, kar bomo naredili, da se nismo pali z aferami. Mi nismo podočili niti ene afere in na to sem vesel, to vzdoril vsem ostalim, ki se tega poslužuje. Ampak vidite, so že nekako znani veliko, oziroma so že prišteli večino volilnih lističev, zanima me, že sestavljate policijo? Ne še, in tudi danes se bo na tudi nič povedal, namreč jaz sem vrban za sodelovanje, zdaj bomo pozvali ostale, ki so tako veliko govorili o sodelovanju, da je pokazal, ali je res, ampak na samih programah, ki smo ga dali, zdaj ne pokaže, ali so ga še s temi posledičnimi ministrstvom, ker večina je bila manj kot mi, in najprej se bom jutri osebi z najožjo ekipo, potem pa naprej. Dobro, hvala, da se ta pogovor sreča. Hvala, srečno. Tako, tebi v pogovor z pogovorcem, volitev sreda, pričakujemo še ostale toliko zdaj. Da ne boste tebe, to pa še.